Dober večer, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Skrbimo za zdravje. Najosnovnejši proces, ki nam omogoča normalno delovanje telesa in nas ohranja pri življenju, je zagotovo dihanje. Z vdihavanjem zraka oziroma kisika zagotavljamo organizmu, da opravlja vse funkcije, ki jih človeško telo premore. Samo dihanje in pa izmenjava plinov v naših pljučih pa je zdravemu popolnoma samoumevna. Ko pa zbolimo za kakšno respiratorno boleznjo, se pa zavemo, kako zelo pomembno je, da dihamo s polnimi pljuči. Nocoj smo v studijo povabili gospo Andrejo Pečnik, doktorico medicine, specialistko interne medicine iz bolnišnice Topolšica, s katero bomo tudi spregovorili o boleznih dihal in kako se jim izognemo. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Pozdravljeni. Jesensko obdobje je običajno tisto, ko so naša dihala bolj izpostavljena prehladom in drugim obolenjem. Naša dihala pa ne predstavljajo samo pljuča. Nam lahko pojasnite, kako je sestavljena dihalna pot? V strokovni javnosti velja, da delimo dihala na zgornja dihala in spodnja dihala. Se pravi, zgornjim dihalom spadajo nos, obnosne votline, potem žrelo, grlo in potem pridemo seveda na meji med grlom in že spodnjimi dihali. Glasilke pomenijo v bistvu prehod v spodnja dihala, se pravi v pljuča oziroma najprej v sapnik, potem se pač sapnik deli naprej v večje sapnice, se pravi bronhije, bronhiole. Skratka, zgornja dihala z nosom in ustno votlino in grlom in spodnja dihala pljuča. Velikokrat sem pa od starejših, pa tudi od babice, slišala, da v tem jesenskem času poleg ušes ne pokrijem še nos in pa usta. Ali je hladnejši zrak tisti, ki vpliva na okužbo dihal? Ja, v bistvu vpliva, oziroma tako bomo rekli, vsak zrak, ki ni primerno ogret in primerno vlažen in primerno čist, lahko okvarja dihalno sluznico in seveda posledica tega potem pa so nastanki okužbe ali kakršnekoli druge trajnejše spremembe. Zato velja, to je vaša babica imela prav, tudi če ima človek težave z ušesi, je vedno potrebno skrbeti za to, da ima dobro prehoden nos. Ker seveda med tem sistemom nosom in žrelom in srednjim ušesom je povezava in če ne boste dihali skozi nos, potem bo tudi z ušesi problem. Katere so pa tiste bolezni dihal, ki so v jesenskem času običajnejše oziroma prej zbolimo zaradi teh bolezni in zakaj? Ja, najbolj običajna zadeva je navadni prehlad. Navadni prehlad v bistvu gre za virusno okužbo zgornjih dihal, se pravi nosa ali žrela, nekoliko redkeje že mogoče grla, in seveda iz tega se velikokrat lahko potem razvija tudi še okužba spodnjih dihal, se pravi akutni bronhitis. Zakaj se to zgodi? Pa seveda, ta prehod je vedno bolj, več je virusov v tem času v ozračju, predvsem virusi so tisti, ki so najbolj agresivni. Seveda, potem sledijo tudi bakterijske okužbe, ampak te so običajno že sploh pri sicer zdravih ljudeh, se nacepijo na že prebolevano virusno okužbo. In seveda ljudje smo tudi v tem času še mogoče ne povsem prilagojeni. Skačemo okrog tako, napol prilagojeni na to hladno obdobje, začne se kurilna sezona, se pravi tudi v stanovanjih je zrak bolj suh, spremembe so in to vse to, kar našo sluznico rahlo rani. In seveda, ranjena sluznica, pa kot pravim, je pa občutljiva, potem tudi za vse mikrobe, ki počasi prodrejo naprej in seveda naredijo vnetje. No in tisto, kar nas vse in tudi verjamem naše gledalce zanima, kako se pa lahko tovrstnim težavam tudi izognemo?
tako z eno besedo oziroma s par besedami bi rekla z zdravim načinom življenja. No, pa smo pri tem, kaj to pomeni. V bistvu je res potrebno, da ljudje skrbimo zase. Se pravi, da se primerno oblečeš, da se gibljamo na zraku, absolutno. Da pa seveda, če je nekdo, ki je bolj občutljiv, da si zastre usta in nos, seveda, da ne vdihava tega mrzlega, ostrega, neprimernega zraka. In tudi seveda, dihanje skozi nos je tisto, za katerega naj bi skrbeli. Ker v nosu vsi vemo, ali vsaj večina vemo, da se zrak navlaži, ogreje in seveda pride v pljuča že tako pripravljen. In je seveda na račun tega manj nevarno oziroma manj nadležen za naše bronhije. Se pravi, to je to tudi jasno z zdravo prehrano, z dovolj vitamini, dovolj tekočine, dovolj počitka. To se mi zdi, da predvsem še pri otrocih, čeprav se z otroci sicer ne ukvarjam kot zdravnik, ampak vseeno, tudi za otroke, ki začnejo zdaj na jesen šolo, je pomembno, da so dovolj naspani, da imajo dovolj počitka. Omenili ste tudi dovoljšno zaužitje tekočine. Pitje čaja vemo, da blagodejno vpliva na celotno telo. Zakaj pa recimo pri okužbi dihal pitje čajev pomembno in kateri so tisti čaji, ki blagodejno vplivajo na naša dihala? Ja, pitje čajev je pomembno, to je v bistvu topo napitek. Vsekakor ob nekih draženih sluznice v žrelu, v grlu ni primerno, da piješ mrzlo, da piješ pretirano vroče, ker s tem seveda ponovno okvarjaš sluznico ali pa te neke gazirane pijače. Se pravi, čaji so zelo uporabna tekočina. Seveda, če pa to združimo še z nekaterimi zelišči, ki so bolj ali manj znana, da delujejo protivnetno, kot je recimo timjan, pa jeglič, pa tudi meta, melisa, se pravi, če to še skombiniramo z medom, pa seveda že znani islandski lišaj, ki ne raste samo na Islandiji, ampak tudi v Sloveniji, v višjih predeljih. Se pravi, to so čaji, ki so mogoče še bolj primerni za ta čas. Je pa seveda bistveno, če še to rečem, da človek popije dovolj tekočine. Dovolj tekočine, ki ni agresivna. Kolikšna pa je ta količina vode, ki jo recimo priporočate, oziroma topnih napitkov? Rečemo tako, do 2 litra dnevno je absolutno primerno, razen seveda ne govorim za bolnike, ki pa imajo od strani zdravnika navodila, da ne sme uživati pretirano, se pravi srčni bolniki, ledvični bolniki na dializi. Ti naj ne vzamejo tega tako strogo resno. Govorim o sicer populaciji, ki teh bolezni nima, ki si lahko privošči dovolj tekočine, ker namreč tudi te naše, se pravi, te celice z vsemi temi migetalkami v bronhialnem sistemu, to deluje boljše, če je dovolj hidrirano. Se pravi, celice za svojo normalno funkcijo rabijo ustrezno hidracijo. Obiski trgovskih centrov so v jesensko-zimskem času pogostejši. Ali se jih je pomembno in dobro izogibati? Ja, seveda so pogostejši, ker so tudi dnevi krajši in vse skupaj malo drugače kot čez poletje, ampak predvsem takrat, ko začnejo razsajati viroze, mi toplo priporočamo vsem bolnikom in zdravim, naj se ne zadržujejo dlje časa v teh prostorih, kjer je seveda masa ljudi, predvsem pa mislim, da ni primerno, da se vodi otroke tudi takrat v ta igralna področja, ker prej ali slej bodo še dodatno lahko dobili kako od teh okužb.
Boljše je, da grejo ljudje na sprehod, še vedno, kljub temu, da je hladno in da so krajši dnevi. Torej, gibanje na svežem zraku, kot sva že povedali. Absolutno. Pa je dober imunski sistem tisti, ki lahko prepreči okužbo dihal in na kakšen način naj bi si dvigovali mi imunski sistem? Ja, seveda, imunski sistem je pomemben. Sej, imunski sistem je v bistvu pri človeku zgrajen ravno za to, za obrambo proti zunanjim sovražnikom, kot so v glavnem sedaj še bakterije pa virusi, pa mogoče še občasno glive v nekih primerih, paraziti že veliko manj, saj v naših razmerah, ampak seveda tudi ta imunski sistem, v redu, sestavljen je v glavnem iz, to so levkociti, ja, ne, z svojimi podvrstami in jasno, da ko splošno za izboljševanje rečemo dovolj počitka, ustrezna hrana oziroma ustrezna hrana, tudi ko splošno, ampak ja, zdrava, pestra, mešana hrana z dovolj vitamini. To je to, kar pravzaprav antioksidanti, vse te stvari največ, kar lahko sami naredimo, a ne? Na trgu vemo, da obstaja veliko teh pripravkov za dvig in pa krepitev imunskega sistema v obliki praškov, kapsul, tablet. Pa me zanima, omenila ste tudi zdravo prehrano. Ali lahko uživanje, to uživanje teh pripravkov morda zamenjamo oziroma nadomestimo z zdravo, pestro, raznoliko prehrano? Ja, moje mnenje je absolutno da. In to tudi nekako... Tudi bolnikom v ambulanti to povem, da v redu nekdo si pač lahko privošči tudi te koncentrirane pripravke, ampak veste, veliko ljudi pa ne tako enostavno. In pomeni seveda, če človek uživa normalno res pestro hrano z veliko zelenjave, z veliko sadja, z dovolj vlakninami, malo manj damo na stran težko meso, se pravi, te ogljikove hidrate, težke, da imamo zraven ribe. Je to pravzaprav že veliko lahko naredimo samo s tem in ni potrebno dajati toliko denarja še za nekaj pripravek zraven. Kaj pa prezračevanje prostorov in pa vlaženje zraka v bivalnih prostorih? Lahko s tem tudi preprečimo razvoj okužbe? Ja, v bistvu problem namreč naših stanovanj v glavnem v zimskem času je to, da so prostori suhi. Centralna kurjava dejansko je iz suši. Se pravi, vlaženje, sploh pa to pri ljudeh, ki že imajo mogoče nekako prizadeto dihalno pot, se pravi pri nekih kroničnih bolnikih z problemi z dihali ali pa spravo tudi pri mehnih otrocih, da je vlaženje, predvsem pa seveda zračenje, rečemo vsaj dvakrat na dan, da se stanovanje resno prezrači in potem seveda lahko normalno se kuri naprej. Tudi pa, če zbolimo za prehladom recimo, je pomembno, da preprečimo prenos okužbe na druge. Kakšni so pa ukrepi za preprečevanje prenosa okužbe? Morda razkuževanje rok v domačem okolju, kako je z uporabo robcev? Prav v domačem okolju mislim, da je dovolj, če si ljudje vsaj roke umivamo. Se pravi, druga stvar, higiena kašlja, kot rečemo, a ne, da si pokriješ usta, ko kašljaš, da ne razmetavaš papirnatih robcev tam okrog, ve se kam spadajo. Skratka, vsaj umivanje redno rok in ne, se pravi, prenašanje, kašljanje v drugega človeka. Čim gremo pa več ven, oziroma tudi v teh, kot smo že prej govorili, na kupovalne centre, pa mogoče v ambulante, pa mogoče tu nekje, kjer se več ljudi zamenja, je pa zelo priporočljivo, če seveda imamo možnost tudi razkuževanja. Se pravi, tudi robci ti, ki so tako že z razkožilom, so uporabna sredstva za razkuževanje rok, ker v bistvu se ljudje ne zavedamo marsikdaj, da ogromno okuž prenašamo z rokami. Ne samo z kihanjem in kašljanjem, ampak roke so tiste, ki prenesejo od mene, potem preko neke površine naprej. Torej, zaradi
razlik v temperaturi iz hladnega v toplo in obratno, se kaj hitro zgodi, torej da začnemo kihati, nam začne teči iz nosu oziroma smo prehlajeni. Pa moramo ob prvih znakih prehlada kar ostati doma? Ne, ne. Mislim, lejte, če se pravi človek sicer počuti v redu, ni vročine. Sej, v teh nekih mesecih skoraj vsak drugi človek nekaj kiha in smrka. Seveda, moramo biti toliko pošteni do drugih, da res imaš neko razdaljo od drugega, da ne, kot sem rekla, ne kašljaš direktno v neko skupino, da se držiš zase. Ampak ni pa to, da seveda zaradi tega zdaj že kar to bi bil ogromen izpad, zapravo to skoraj nemogoče. In tudi ni potrebe, ker vemo, da večina, če to traja 1, 2, 3, 4 dni in se izboljšuje, bomo potem povsem normalno funkcionirali naprej. Seveda druga stvar pa je, če se začne po nekih 2, 3 dneh slabšati, človek ima vročino, bolite glava, recimo, kašlj vse hujši, da ne rečem pa celo, da začneš težje dihati, takrat pa absolutno ne samo, da je treba ostati doma, ampak je treba tudi seveda se javiti osebnemu zdravniku ali pa na urgenco ali pa kakorkoli že, se prav takrat pa pomeni, da je to več kot ta običajen prehlad. Potem takem se lahko iz prehlada, navadnega prehlada, razvije tudi kakšna resnejša okužba dihanja. Seveda, lahko se pravi, tudi pri, bom rekla, tudi pri zdravih ljudeh, se pravi tisti, ki nimajo kronično prizadetih dihal, lahko seveda pride do vnetja obnosnih votlin, to je že dovolj zoprna zadeva. Da ne rečem potem, zbunimo za pljučnico. Tudi pljučnice so sicer seveda lahko virusne, lahko pa potem pride tudi naprej do bakterijske, ampak saj tudi virusno sicer res ne boste dobili kakih posebnih zdravil, ker za viruse pač v bistvu, a ne, z antibiotiki jih ne zdravimo, a ne, ampak seveda dobili pa boste vsaj nekaj za vročino, dovolj, kar je treba še podpore, skratka, takrat se je pa že potrebno javiti nekje v ambulanto. Omenili ste kašelj, ne? Kašelj je običajno tisti, ki nakazuje na neko spremembo v naših dihalih. Običajno si želimo kašelj pozdraviti kar sami, doma, brez predhodnega posveta z zdravnikom. Vemo, da lahko kupimo v lekarni brez recepta kakšne razne sirupe in poznamo sirupe za umirjanje kašlja in pa sirupe za lažje izkašljevanje. Kdaj poseči po kateremu? Ja, poglejte, če je kašelj suh, se pravi, ti kašljaš in se mučiš in seveda tudi trohice sluzine dobiš iz bronhijev, takrat je seveda smiselno vzeti sirup ali tablete za umiritev kašlja. Ker seveda tak kašelj je nadležen in človeka izmuči. In nič ne bomo naredili, če bi takrat hotel nekaj izkašljevati. Čeprav včasih ljudje rečejo, ne morem se odkašljati in bi se rad odkašljal, ampak ti veš, da če je seveda kašelj suh, gre na račun tega, da je sluznica v bronhijih zatečena. In zaradi tega seveda občutek je enak, kot da imaš polno noter, pa ni. Se pravi, takrat posežemo potem zaviralcih kašlja, ki delujejo v bistvu centralno na naše možgane in jim dajo navodila naj ne kašljajo, ne? To, kar pač sicer receptorji javljajo. Čim pa je sluzi več in je zaželjeno, da se ta sluz čim prej očisti, da gre v resnici ven iz bronhijev, takrat so pa primerni ekspektoransi, kot rečemo, se pravi zdravila za izkašljevanje. Kako pa lahko recimo doma sami opazimo, za katero vrsto okužbe dihal gre? Omenila ste bronhitis, pljučnico, a ne? Kako lahko to doma prepoznamo? Poglejte, vsaj to se pravi, če res v parih dneh, a ne, pri prehladu, ki zajame spodnji del žrela ali grla in seveda tudi že sapnik, vemo, začnemo kašljati in si slab. Ampak pri bronhitisu običajno ljudje tudi nekaj že izkašljujejo. Običajno je temperatura. Potem seveda lahko se sliši že malo tudi kakšno piskanje zraven. Predvsem je pa se počutje slabša. Tisto splošno počutje se, kljub vsemu, da smo sami začeli nekaj ukrepati na sebi, počutje slabša. In takrat
mislim, da je pač potrebno res, da se človek vsaj telefonsko oglasi svojemu zdravniku, ki bo potem boste razčistila, kaj je naprej. Pri pljučnici pa seveda lahko se pojavi zraven še kakšna bolečina v prsnem košu, recimo, če je zraven poleg pljučnega parenhima zajeta tudi pljučna mrena, ponavadi je tudi dihanje nekoliko težje pri pljučnici. In pa seveda običajno pljučnice gredo s povišano temperaturo, razen obstojajo tudi ljudje, ki itak nikoli v življenju nimajo povišene temperature, povejo. Ni. In seveda tak se pa na temperaturo res ne more zanašati. Se pravi, mora nekje paziti na ostale znake, kot so se pravi res to slabo počutje, kar vleče se ta kašelj. In takrat potem gremo zdravniku, a ne? Je najbolje. Najbolje. Kako pomembno vlogo pri zdravljenju okužb dihal pa ima počitek? Ja. Lejte, tudi se pravi, vendarle, kot sva rekle, ni nujno, da si kar doma in kar obležiš pri vsakem prehladu, ampak vendarle, je pa primerno, da počivaš več. Da počivaš več v nekem čistem okolju, z nepretirano vročim zrakom, ker se lažje diha. Organizmu moramo dati tudi neke možnosti, da si odpočije. Absolutno še pa to pomeni res pri pljučnicah je pa pomemben počitek in tudi to, kar ljudje sami potem včasih ne verjamejo, ko že pozdrav pljučnico, da to traja še, zna tudi po mesec dni ali več, dokler se ti ne vrneš nazaj v tisto kondicijo, kakršen si bil pred tem, da si zbolel. Kašelj pa je lahko tudi posledica alergije. Alergija se lahko kaže na različne načine, ne? Vemo, da preko kože z raznimi izpuščaji ali pa s tistim nadležnim kašljem. Ali lahko brez testiranja doma ugotovimo, če gre za alergijo ali za kakšno akutno okužbo dihal? Ja, v bistvu na nek način že oziroma saj deloma lahko. Namreč, prehlad oziroma te okužbe so dejansko bolj vezane na ta prehodna jesensko-zimsko obdobje, tudi spomladi. Ampak vendarle se pravi, če bo nekdo imel vsako leto, že nekje v začetku februarja, nahod zraven še prizadete oči, se pravi, teče ti iz oči, pa kihaš, pa kašljaš in se to zgodi že ta drugo leto, pa mogoče, če se še čist ne odloči ta tretje leto, potem skoraj nihče več od nas ne verjame samo v okužbo, ampak temu bi jaz rekla, da gre za alergijo na zgodnja drevesa. Seveda, je pač tako stvar potem potrebno pa potrditi, če hočemo, da se človek lahko usmirjeno zdravi. Isto, podoben način je to recimo v aprilu mesecu, ko vemo, da breza cveti kot tak, tudi hudopotentna alergen, potem je maj, kar se trav tiče. Zdaj, mogoče je težje v teh zimskih časih pri tistih, ki imajo alergijo za pršice. Ker pršice so itak z nami skozi. 24 ur na dan v stanovanju, a ne? Ampak vendarle težave delajo pa bolj pogosto v tem zimskem času, kjer so pač zaprti prostori, toplejši prostori, manj se zrači, se pravi. Ampak vseeno, če se pojavlja res to eno od drugo sezono, je pametno, sploh pa če je še kdo v družini, ki bi imel že znano alergijo, je pametno, da ljudje tudi na to pomislijo in potem seveda se odločijo, da grejo to potrditno. Morda samo na kratko nam pojasnite oziroma poveste, kako pa izgleda to alergološko testiranje? Aha, to ni neka huda metoda. Seveda za to alergijo, se pravi, oziroma tako da rečem, senzibilizacijo, se pravi preobčutljivost na alergene, potem tipu, kar je potem odziv, se pravi, nahod ali vnetje oči ali astma, ali se pravi ta koprivovka, delamo te teste zgodne preobčutljivosti. To so tako imenovani kožni prik testi, pomeni na podlaket mi damo najprej kapljice alergena, ki jih potem seveda z lanceto tisto milimetrsko prebodeš, zraven je seveda negativna kontrola, pa pozitivna kontrola in potem seveda, kjer se pojavi urtika, pomeni, se pravi, mehurček,
standardizirani so testi, se pravi, se ve, kaj je pozitivno, kaj je negativno, ampak tu vendarle, a ne, testi praktično pokažejo senzibilizacijo. To še ni bolezen. A veste, lahko smo še vedno samo res senzibilizirani z nekim alergenom, pa nikoli v življenju ne bomo imeli težav ob tem. Ampak vendarle, sej, zato se pa z ljudmi pogovarjamo potem tudi v ambulanti, da iz tega ven pa izluščiš, kaj pa je tisto, kar ti res povzroča težave, kaj je pa mogoče samo usporedno bilo najdeno, pa ne bo verjetno nikoli delalo težav. Življenje z alergijo, tisti, ki jo imajo, vedo, da je lahko zelo neznosno. Lahko pa potek alergije omilimo z uporabo antihistaminikov. Je terapija s temi zdravili učinkovita? Je učinkovita, seveda. Oziroma, tako bom rekla, pri različnih alergijskih boleznih mogoče različno. Za alergijski nahod in vnetje oči je praviloma dovolj tako, da človek dobiva antihistaminik, da dobiva še neko protivnetno zdravilo za nos, eventualno še kapljice za oči in s tem v glavnem večina ljudi povsem normalno shaja. Seveda, če govorimo o astmi, je itak stvar malo drugačna, ker tu antihistaminikov ne dajemo, ker nimajo kake posebne vloge, tu so zdravila za astmo, protivnetna predvsem. Če gre alergija kot koprivovka oziroma tu kožne stvari, pa znajo včasih biti nekoliko bolj odporne, bom rekla, je potrebno tudi po več tableta antihistaminika. In pa seveda najboljše pa je vedno, če razmišljamo o alergiji, da poskušamo alergen odkriti in potem seveda, če se mu da izogniti, da ga eliminiraš, če se pa seveda ne da, potem pa jasno, potem smo pa na zdravilih. Oziroma, potem obstoja pa še ena oblika pri alergijah imunoterapija. Če imaš samo posamezne alergene, za katera obstojajo, tudi pripravki, ti se pravi pripravljeni, se da seveda tudi imunoterapijo potem izvajati. Po kolikšnem času pa lahko pričakujemo, da težave z dihali, ki so posledice alergije, tudi izvenijo? Ja, to je pa tako. Uradno v bistvu nikoli. Namreč, oziroma tako bom rekla, če pri otrocih nekak velja, a ne, če začnejo otroci z alergijo zgodaj in običajno se to začne tako, ima atopijski dermatitis, potem ima astmo, pa ima pa še kasneje v šolskem obdobju rinitis. In veliko njih, ali vsaj veliko tega, te alergije v bistvu res, kot da bi rekli, jo prerastejo. Ali pa mogoče ugotovijo seveda, da potem s puberteto nekako nekatere stvari izvenijo, niso več toliko intenzivne. Ampak seveda, nikoli ne moreš fiksno reči, da se simptomatika ne bo vrnala. Pri odraslih pa vse en velja, se pravi, če ti dobiš neko alergijo kasneje v življenju, uradno v bistvu ne izveni. A veste, lahko bi samo, če je to nek alergen, ki mogoče naslednjih 20 let sploh ne boš prišel z njim v stik, da bi imunski sistem, se pravi, na te naše spominske celice, pa le pozabila na njega, pa da potem nekje ne odreagirajo. Tri pomembne skupine ljudi, ki pa so bolj dovzetne za okužbo dihal, v tem jesenskem času so zagotovo otroci, starejši in pa tisti bolniki, ki imajo kakšno kronično bolezen. Pa se dajmo najprej morda usmeriti prvo na otroke. Kako lahko starši preprečijo, da bi njihov malček zbolel za kakšno od okužb dihal? Ja, v bistvu tudi pri otrocih velja praktično enako kot za odrasle. Se pravi, zato, da so otroci dovolj na svežem zraku, da so dovolj spočiti, da jejo pestro hrano, da imajo dovolj vitaminov. Včasih res mogoče otroci znajo biti izbirčni, ne, pri prehrani, pa je mogoče vseeno včasih fajn, če kake od vitaminov pa mu dajo zraven, če se vidi, da ne vem. Eni otroci tudi zelenjave in sadje ne jejo. Ne. Potem takrat je že fajn, če še nekaj od tega dobi, ker mogoče bo včasih v kakih pastilah lažje.
Se pravi, da se normalno gibljajo in seveda, da se izogibajo neke hude gneče tam, kjer ni potrebno. Sej seveda, vrtcu se ne moreš izogniti, ker večina ga rabi. A ne? Ampak vendarle, a ne? Nekak, da tudi, se pravi, da tudi otroke že zgodaj naučimo, da je pomembno, da si roke pa le greš tudi umiti. Katere so pa tiste najpogostejše okužbe oziroma bolezni dihal pri otrocih? Ja, pri otrocih so, koliko je meni poznano, jaz sicer nisem pediater, ampak v resnici tudi tu začne se z prehladi normalni, ampak zelo hiter lahko tudi kak bronhitis nastane. Še bolj pri teh malih sploh so bronhiolitisi, kar pomeni v bistvu vnetje v tistih najbolj mehnih bronhih, se pravi tam čist nekje na periferiji, a ne? Kar lahko seveda otroka pa zelo naredi prizadetega. A ne, ti otroci v resnici potem vidiš kašlja, seveda težko diha, hiter diha. A ne, pri otrocih se mi zdi, da je najbolj sploh pri teh tist čista mehnih, a ne, da je pomembno, da starši gledajo na to, kaka je frekvenca dihanja, se pravi. A ne, otroci, ki hiter dihajo tako nekje plitvo, takrat rab pomoč zdravnika, oziroma takrat je absolutno potrebno nekje, da se posvetuje svojim pediatrom, kaj zdaj, a ne. Pomembno je torej opazovanje lastnega tako, otroka tako. In pa to pravilno ukrepanje, ne, da pravočasno... Ja, in da seveda, da je ta zrak res v stanovanju, takrat pa še toliko bolj res primerno vlažen, ne, suh zrak v resnici zelo neprijetno deluje na dihala. Starejšim nad 65 let in pa bolnikom s kronično boleznjo se pa svetuje cepljenje proti gripi in pa pnevmokoknim okužbam. Zakaj je tako pomembno cepljenje? Poglejte, zdaj nekdo, ki že ima kronično pljučno bolezen, kot recimo kronično obstruktivno pljučno bolezen ali težjo astmo, ima že s to svojo boleznjo zelo velik težav, se pravi, dovolj težav bi jaz temu rekla. In res ni potrebno, da mu ena okužba naredi še hujš. Namreč vemo, da gripa je ena od virusnih okužb, ki pa ne poteka tako enostavno kot običajni prehladi s temi adenovirusi in s temi ostalimi. Ampak dejansko lahko poteka bistveno težje. In obstoja cepivo, da se cepiti. In zato seveda, pravim, starejšim in kroničnim, predvsem kroničnim bolnikom, pa tistim, ki se ne morejo izogniti, ne more se izolirati, da ne bo mu nekdo prinesel gripe, a ne, je primerno, da se cepijo. Za pnevmokoka je pa seveda ljudje včasih rečejo, aha, sem bil cepljen proti pljučnici, zdaj sem pa vsem pljučnico dobil, ker tu še ni povsem jasno večini ljudi. Cepivo obstoja proti pneumokoku, se pravi streptokoku pneumonije, to pa je ena bakterija, ki pa res da v naših razmerah povzroča vsaj 70% pljučnic. Ampak še vedno pa lahko ti dobiš pljučnico z katero od drugih bakterij iz domačega okolja, ampak možnosti je veliko manj. Kdaj pa se moramo cepiti, da bo cepivo učinkovito in kje se lahko cepimo? Jaz zdaj le bo primeren čas, ne? Zdaj so že, mislim, da nekak ambulante že tudi imajo na razpolago cepiva. Dejansko ta začetni del jeseni je najbolj nekje aktualen, ker gripa začne potem svoj pohod. Sej, seveda, lahko se zgodi, da niti ne bo prišla letošnja sezona. Se tega ne moramo vedeti, a ne? Ampak imamo pa izkušnje iz nekaj zadnjih sezon, a ne? Ko so pa bile tudi te precej zoprne gripe. In seveda, se pravi, tu je zdaj že aktualno, da se ljudje javijo. Cepi se pa lahko v ambulantah družinskega zdravnika ali pa na Zavodu za zdravstveno varstvo v Celju, recimo, če pač kdo ne bi. Ampak mislim, da sploh ni problem, da vse ambulante, če se jim javiš, naročijo cepivo in ni problema. Veliko smo slišali o teh okužba dihal, ki so prehodnega značaja. Katere so pa tiste bolezni, ki še lahko prizadanejo naša dihala oziroma pljuča? Ja, seveda, zdaj smo mi dve glavne govorile o akutnih stvareh. Ne, se pravi, sicer tudi k akutnim stvarem, zdaj prišli smo po vse okužbe, nismo še rekli nič o tuberkulozi, ampak dobro, ne bi o tem hudo veliko razpletala, samo mogoče toliko, da ljudje vendarle
to slišijo, da tuberkuloza na svetu še obstoja, obstoja tudi v Sloveniji, da seveda je, se pravi, bolezen, ki se jo danes absolutno da pozdraviti, da pa lahko zbolevajo ljudje, ki niso iz nekih marginalnih skupin, kar si včasih predstavljamo, a ne? Tako so nam jo predstavljali. Ampak se pravi, ljudje, kot sva mi dve, enako samo, če prideš v neko situacijo, ko ti splošna odpornost pade, se lahko ti bacili, seveda, ki si jih nekje pa že vmes dobil, razvijajo. Se pravi, običajno pa seveda tu gre za res dolgotrajen kašelj, slabo počutje, intenzivnejše potenje, ljudje hujšajo kljub temu, da normalno jedo. Tako da, se pravi, tudi na to je treba včasih pomisliti, predvsem pa pri starejših bolnikih, se pravi, generacija, ki so bili rojeni še pred drugo svetovno vojno, ki so itak na nek način okuženi, oziroma tako bom rekla, takrat je bila toliko velika prekuženost. In seveda ob padcu odpornosti se lahko pri nekom, ki je star 80 let, mirno začne tudi ponovno ta bacil razvijati. Se pravi, ne smemo te bolezni čist pozabiti. To je to eno od takih, se pravi, še aktualnih, tudi akutnih okužb. Ampak potem so pa seveda na pljučih pa potem te bolj, kot rečemo, kronične, a ne, predvsem astma in kronično obstruktivna pljučna bolezen sta to dost znani bolezni. Predvsem kronično obstruktivna pljučna bolezen, ki je striktno vezana na kajenje, oziroma tako bom rekla, 90% bolnikov s KOPB so kadilci. Ampak sreči pa seveda ne zbolijo vsi kadilci za KOPB, ker to pa je dobro, a ne? Torej, rekla ste za kronično obstruktivno bolezen, da je dejansko krivo, večinoma krivo kajenje. Kako pa nastane astma? Zakaj pride do astme? Astma je po bistvu bolezen različnih vzrokov, oziroma različno tako. Za astmo vemo, da je na nek način tudi dedna nagnjenost. Se pravi, družine, kjer so bili že astmatiki, imajo tudi potomci nekaj več možnosti. Ni to sicer tako, tak rekar, a ne, mama, pa potem, ne vem, otroci ali pa, a ne, se pravi, vendarle v družinah, kjer je astma že bila, seveda se tudi neki obstojajo geni, ki se prenašajo. Potem seveda tu zraven, če govorimo o alergijski astmi, se pravi, alergija je tista, ki se tudi na nek način prenaša, potem seveda vso to okolje, ko vemo, da je pravzaprav alergenov vedno več, ker je očitno tudi na račun te onesnaženosti nosilcev alergenov vedno več. In seveda, se pravi, če to skombiniraš, potem je to ena od stvari. Lahko pa astma nastane recimo tudi po kaki virusni okužbi v odrasli dobi, pa ne veš, človek je prebolel pljučnico in potem ti s časoma začne se s temi znaki, ki se kar ponavljajo, težko dihanje, piskanje, kašelj in seveda potem, ko narediš preiskave, mu pač nekako dokažeš, da gre v ta sklop astme. Se pravi, lahko astma nastane kadarkoli v življenju. Ni to tako, da morajo vsi priti na svet z astmo ali pa jo dobiti v prvih 5 letih, a ne, ampak večina, skor bom rekla, jih kasneje v življenju razvije. A ne. In kako potem dokazujete ti dve bolezni? Nekaj malega ste že omenila. Ja, v bistvu se pravi, prvo, kar je vsaj to, kaj človek pove o svojih težavah, se pravi, vsi ti ljudje imajo epizode občasno težkega dihanja, ponavljajočega se kašljanja, lahko z izkašljevanjem ali brez, občasno piskanje v pljučih, velikrat se te stvari dogajajo po noči, ljudje povejo, da je tam nekje med 3. in 5. uro zjutraj, pa napadi kašlja, to te da precej misliti. Potem pa seveda, potem se pa naredijo testi pljučne funkcije, nekaj čist standardno, potem provokacijski testi, se pravi, pač nekaj ti moraš provocirati bronhialni sistem, ali bo odreagiral, ali ne bo, ne, ker bronhialna preodzivnost je pač ena od značilnosti tudi astme. Ne. Potem seveda, če se da, gledamo tudi izpljunek na te celice, ki nekako astmi bolj pašajo, kot pa drgam. Tako da se pravi, to predvsem pa spremljanje. A veste, za astmo je zelo težko, da ti človek pride enkrat v ambulanto in mu boš postavil
diagnozo astme in je to kot pribito. Običajno to traja par mesecev, da se človek sam spremlja, tudi za domov lahko dobi te pripomočke, kot so PEF meter, da si potem dnevno variabilnost spremlja par tednov in potem iz tega nekako zaključiš, kaj je bolj verjetno, kdaj pa potem ni verjetno, a ne. Za zdravljenje obeh bolezni pa je potrebno verjetno nekakšna terapija oziroma zdravila. Kako zdravite astmo in kako KOPB oziroma kronično obstruktivno bučno bolezen? Ja, v bistvu ste obe bolezni, se pravi bolezni dihalnih poti, a ne, se pravi, tudi obe bolezni se v glavnem zdravita z zdravili za vdihavanje. Se pravi, tu je zelo malo tablet. Ampak seveda so pa zdravila vendarle različna, ne, ker pri astmi je vendarle osnova zdravljenja protivnetna zdravila, kot so inhalacijski glukokortikoidi, a ne, je ostalo potem sledi, pri KOPB-ju pravzaprav je seveda osnova zdravljenja so bronhodilatatori, se pravi zdravila, ki širijo dihalne poti, čeprav bo kdo rekel to tako malo kontroverzno, ker govorimo o tem, da je pri KOPB-ju nepopravljivo obstrukcija, pa vendarle ni čistko, ni povsem popravljivo, se pravi, bronhodilatatori so vendarle osnova, se pravi, dolgo, kratko ali dolgo delujoči. Ampak seveda, v principu je manje, so pa zdravila zelo podobna. Oboje si moraš na nek način s nekimi pripravki vdihovati. In seveda, teh stvari se je potrebno pa tudi naučiti. Pa paciente tudi potem podučite o pravilnem načinu in pa pomenu rednega jemanja inhalacijskega pripomočka? Ja, pogledajte, to se počenja že v ambulanti, s tem, da zdravnik sej, veste, vedno je nekako časovno mogoče problem, ampak vendar, neke osnovne stvari, potem se veliko več se z njimi ukvarjajo pri nas medicinske sestre v respiratornem laboratoriju, kjer ponovno gredo šolo skozi ali pa seveda ljudje, ki so sprejeti na oddelek. Obstojala pa je kar veliko let tudi v bolnišnici Topolšica tako imenovana astma šola, kar smo zdaj v zadnjih dveh letih res se nič ni dogajalo, nehali smo v bistvu zaradi gradbenih del, ker prostora ni bilo in zaenkrat še nismo prišli do tega, da bi nazaj organizirali, ampak sem prepričana, da bo v kratkem tudi to ponovno, se pravi, prav izobraževanje namenjeno skupini astmatikov, ki jih potem razdeliš nekje v primerne skupine po, ne vem, 3, 5, 7 in potem to eno splošno to izobraževanje praktično in teoretično gre še tu skozi. Pa je značilno za te paciente, ki imajo astmo in pa KOPB, da v tem času imajo običajno več težav, več napadov morda? Ja, seveda, ker ravno to, a ne, za obe bolezni v bistvu velja, da je okužba, bilo virusna ali bakterijska, eden od glavnih sprožilcev teh bolezni, se pravi poslabšan. A ne, se pravi, zato je ta jesensko-zimski čas in potem tudi mogoče spet prehod iz zime na pomlad, tist, ki tudi mi vidimo, da največ bolnikov v poslabšanju pride v bolnišnico. Se pravi, za bolnike je pomembno, da tudi vnaprej vedo, res, da se sami nekako lahko zavarujejo s tem izogibanjem množicam, rednim jemanjem terapije. Seveda astmatikom tudi to že naročimo, da zdravila, ki se začne jim težave z dihanjem slabšati ob neki okužbi, da že sami dvignejo to svojo osnovno dozo zdravila, ki ga vdihavajo in potem seveda to povajo tudi naprej zdravniku in tako, a je potrebno še kaj drugega zraven, ampak to, da tudi sam ve, da je, če rabi olajševalca več, da je to že en alarm, da je potrebno osnovno zdravilo dvignati. Dvakrat toliko si ga je imal v osnovi. To je prvi korak. Ena resnejših bolezni, ki pa lahko prizadane naša pljuča, pa je tudi pljučni rak, ki je vse pogostejša vrsta oblika raka v Sloveniji. Po statističnih podatkih zaseda kar četrto mesto po pojavnosti raka v Sloveniji. Katere so tiste skupine ljudi, ki so dejansko bolj ogrožene, da se pri njih razvije pljučni rak? Ja, pljučni rak je seveda, spet bom rekla, kadilci so tista populacija, ki je najbolj ogrožena.
seveda rečem aktivni kadilci, pa tudi ne pozabiti na pasivne kadilce. Tu je zdaj sicer le nekoliko boljš ljudje, v lokalih ne kadijo več. Se pravi, nekoliko lažje. Ampak še vedno pa ljudje kadijo doma v hišah, a ne. Se pravi, tudi ti sostanovalci so skoraj da enako ogroženi, oziroma praktično rečeš v nekih primerih kar enako ogroženi. Res je, da je pljučnega raka še vedno pri moških več kot pri ženskah, čeprav na žalost se incidenca, se pravi pojavljanje pri ženskah kar strmo povišuje in v bistvu je že tudi zdaj pri ženskah, mislim, da celo na tretjem mestu, a ne. In seveda je pa to še to, a ne, pravzaprav pljučni rak je ena od težjih bolezni, kot rečemo, rakov, ki, če je seveda, če ga ti dobiš v zgodnjem stadiju, ko se da operirati, ko se da lepo odstraniti, je zadeva ozdravljiva, žal pa dobimo vse premalo takih bolnikov, a ne. Torej je zgodnje odkrivanje raka na pljučih vendarle zelo pomembno. Je pomembno, seveda. Je pa res mogoče ena težava, to ne obstoja en test dokaj enostavno, tako kot rečeš pri dojkah mogoče, pa pri materničnem vratu, pa pri kolon karcinomu. Se pravi, pomembno je zato, da smo pozorni na populacijo ljudi, se pravi kadilci, bom rekla, že kar nad 40, 45 letom, če je kadil že več kot 20 let po škatlu na dan. In mogoče še to, če so ljudje izpostavljeni še na delovnem mestu, še kakim dodatnim škodljivostim, to pomeni nekje se tu seveda absolutno poslabšuje stvar še stik z azbestom ali pa tudi z nekaterimi težkimi kovinami, radiacija. To so vse stvari, ki se samo še potencirajo. In take bolnike bi morali le ob nekem spremenjenem kašlju, ob nekem spremenjenem počutju, ki pa, ali pa recimo spremembi glasu, ki traja več kot 14 dni, človek zahripa ne more biti na račun prehlada. Se pravi, je najmanj, kar lahko naredimo, se pravi, zdravniki, splošni zdravnik do naprej, slikanje pljuč. Zadeva je zelo preprosta. Omenila ste to spremenjen glas in pa kašelj. To so tudi eni od opozorilnih znakov te bolezni. Tako. So še morda katere, na katere bi lahko bili pozorni? Poglejte, zdaj seveda izkašljevanje krvi, to absolutno. To ni treba veliko govoriti, zato ker človek izkašlja kri, je to tak alarm, da večina res pride nekomu to povedati. Čeprav to vemo, da v bistvu največkrat nekaj primesi krvi v izpljunku je lahko čisto ob bronhitisu tudi, ampak nima veze. Ljudje, ki to vidijo, naredijo nekaj za sebe. Bolj problem je, da se to velikokrat pojavlja zelo pozno, kasneje, rak že nekje, se pravi, v teh centralnih poteh. A ne? Se pravi, včasih je mogoče res najbolj to, da je tista sprememba kašla mogoče. Ker to smo tudi navajeni, da kadilci kašljajo. Ampak vendar je, da je kašelj malo drugačen. Glas mu je drugačen. Včasih se pojavijo tudi kakje bolečine, vendarle, a ne, nekje v prsnem košu, pa vsi rečemo, pol je to hrbtenica, pa vse skupaj. Ampak včasih je povsem mogoče treba pomisliti predvsem to, če je nekdo, ki je iz ogrožene skupine, pa da narečem, da je še v družini bilo, naštevaš kar nekaj bolnikov, ki so razno razne rake imeli. Tak je primeren, da se ga v resnici, pravim vsaj, na rentgensko sliko pljuč pregledno in en profil, to že kar velik odneseno potem. Pa poznamo morda več vrst pljučnega raka? V bistvu obstojajo, oziroma tako bom rekla, dve veliki skupini, no, oziroma tako, večina je nedrobno celičnih in potem enih približno četrtina mogoče drobno celičnih. Razlika je nekoliko v tem, ker je zdravljenje vendarle nekoliko različno. Se pravi, drobno celični je pač tisti, ki ga mi tretiramo kot najslabšo vrsto zaradi zdravljenja, ampak seveda dobro podgovori na kemoterapijo. A ne? Redko pa najdeš človeka z drobno celičnim karcinomom, ki ga boš lahko operiral. Čeprav tudi to se pojavljajo. So in ni za obupati.
Potem seveda med to nedrobno celično skupino pa spada ta epidermoidni oziroma ploščatocelični in pa žlezni. Vse več pravzaprav se pojavlja dejansko žleznega. Ta je tudi pri ženskah, skor bi rekla, bolj pogost kot ploščatocelični in tudi žlezni ni vedno vezan na kajenje, ker ostali so skoraj da vedno. Tako da je pa seveda potem zdravljenje, kot sem rekla, operacija je tista, ki si jo, če že nekaj takega imaš, vsak pravzaprav bi želel, čeprav včasih ni možna čist zaradi ne to, da je grozno velik tumor, ampak lega tako neugodna. V tem primeru pa seveda potem se gre na onkološko zdravljenje, se pravi obsevanje, kemoterapijo, obstoje zdaj tudi že tarčna zdravila, se pravi tako bolj po domače bi rekel biološka zdravila, v bistvu mi jim rečemo tarčno, ravno zato, ker delujejo na posamezne receptorje, seveda mora se pa izkazati, da je tisti tumor, ima te receptorje. A ne? Neki procentov je in zato tudi danes pri preiskavah vedno gremo bolj podrobno, tudi z nekimi molekularnimi še potem preiskavami naprej, da se ja čim boljše opredeli bolezen, ki jo potem lahko tudi čim bolj usmerjeno zdraviš. Pa, kaj omenila ste kadilce kot najbolj izpostavljene, bom rekla, ogroženo skupino. Kako pa kajenje vpliva na razvoj raka oziroma na življenjsko dobo posameznika oziroma kadilca? Ja, pri kajenju je v bistvu problem ta, se pravi, cigaretni dim. Ali, okvarja to notranjo površino v bronhih, se pravi endotel. In tu se potem seveda začnejo celice nekako popravljati te okvare in seveda, če je potem nekje v ozadju še en gen, ki pa nima sposobnosti, se pravi nekako dovolj te sposobnosti popravljanja, se potem seveda nastanejo celice, ki začnejo se deliti. Deliti in seveda za rakave celice vemo, da so v bistvu problem njihov je to, da se kar delijo in ne umrejo. A ne, se pravi, same po sebi ne umirajo, zato delajo težave. Se pravi, ampak vendarle sama škodljivosti, se pravi, z vdihanjem temi stvarmi, ki so karcinogeni, sej ni problem, a ne, mi se navadimo cigaret zaradi nikotina, a ne, odvisno rataš zaradi njega. Ampak škodljivosti pa ne dela, v bistvu potem nikotin pač po vse ostale primesi. A ne? Se zato tudi nekje, seveda tisti, ki pa recimo kadijo pipo ali pa časih celo ne rečem cigare, če ne inhalirajo, so manj ogroženi kot pa kadivci cigaret. A ne? Lahko rečeva, da je skrb za zdravje vendarle v naših rokah, kaj ne? Absolutno. Prva skrb je v naših rokah, seveda. In sej tudi to, tudi če hočeš, da bo nekdo naprej skrbel za te, kot bolnika, moraš vendarle se tudi sam odločiti. A ne? Se pravi, v vsakem primeru, sami smo največji skrbniki svojega zdravja, res? Doktor Andreja Pečnik, za obisko studiju se vam iskreno zahvaljujem in upam, da se nam še daj pridružite. Hvala lepa tudi vam za povabilo, tudi jaz upam, da se še v kakej priliki srečava. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, verjamem, da ste nocoj dobili veliko koristnih informacij in napotkov strani dr. Andreje Pečnik, katere verjamemo, da boste tudi upoštevali. Ne pozabite, ostanite in bodite zdravi in vdihnite življenje s polnimi in zdravimi pljuči. Želimo vam prijeten večer in lahko noč.